Z mano je profesor Anton Ramšak, kandidat za rektorja Univerze v Ljubljani. Kakšni bodo vaši ključni poudarki pri zaposlovanju na univerzi? V vsakem kolektivu, vsaki ustanovi je zelo pomembno kadrovanje. Zdaj, na univerzi imamo na tem področju nekak tri sektore. Eno so pedagoški delavci, ki so naprej razslojeni. Potem imamo raziskovalce in podporne službe, administrativne sodelavce in za vse te tri skupine imamo nekak drugačen pristop. Zdaj, glede raziskovalcev in profesorjev, vsekakor se bom zavzemal za neko odprto in demokratično proceduro pri zaposlovanju. Včasih je tukaj precej netransparentnosti. Jaz sem mnenja, da je treba to res kriterije in postopke narediti čim bolj odprte. Potem pa ne smemo pozabiti, kar se mi zdi, da pogosto pozabljamo, kako pomembni so strokovni sodelavci na univerzi. Oni dejansko opravijo vse tisto delo, ki ga mi, profesori ali raziskovalci, niti nismo sposobni ali pa včasih mislimo, da nam ni treba delati. In pogosto, ravno zato, ker oni tako dobro delajo, potem mi sploh ne vemo, da je vse to delo opravljeno. No in tukaj je pa tudi zelo pomembna strokovnost. Na naši fakulteti, na Fakulteti za matematiko in fiziko, smo v zadnjem obdobju imeli kar par upokojitev, nekateri so šli drugam, na druge službe, je bilo veliko služb na voljo. Smo ta mesta nadomestili z novimi sodelavci, sodelavkami in sem tukaj dobil res izkušnjo, kako je pri zaposlovanju. Se da res veliko narediti, če se lotiš malo bolj strokovno. Se pravi, izbrali smo zelo dobre kandidate, zelo dobre zaposlene in trenutno službe delajo res zelo dobro. In tako se mi zdi, da se da izboljšati stanje na tem področju. V svojem programu omenjate tudi vrtec na zahtevo. Kaj mislite s tem? O tem že zelo dolgo časa razmišljam, nekaj časa smo celo znotraj fakultete o tem razmišljali. Zdaj, v tem COVID času se je pokazalo, da mnoge mlade družine, pa konec koncev tudi študenti, ki že imajo otroke. Zdaj, nekateri imajo starše, nekateri nimajo te sreče. No in zdaj izkaže se, da če bi upeljali neke vrste vrtec v okviru univerze, ki pa ne bi bil klasičen vrtec za cel dan. Imeli bi neko spletno aplikacijo, tako kot če se v restauraciji naročiš za mizo, tam bi gor kliknil uro in obdobje, kdaj bi rad varstvo za svojega otroka, morda njegovo starost, pripeljal bi otroka za eno, dve, tri, mogoče štiri ure in potem bi ga odpeljal. Se pravi, vrtec bil takrat, ko imaš ti neke nujne ure, ko imaš nek sestanek, ko je kaj takega, da res ne moreš, sicer pa otroka nima zares v vrtcu. No in to bi se zagotovo dal narediti. Tudi sem se pogovarjal z akademijami, dal bi se narediti tudi neko organizirano varstvo v smislu umetnosti, morda kakšne lutke, kakšno risanje, glasba. Tako da vsemi temi fakultetami, ki se ukvarjajo z umetnostjo, mogoče na pedagoški fakulteti, bi lahko tudi njihovi študenti sodelovali, ampak univerza bi pač zagotovila plačilo in izvedbo tega in seveda varno okolje. Takoj na začetku najinih pogovorov ste omenjali tudi prostorsko stisko Univerze v Ljubljani. Kako boste reševali te probleme? To je večna tema. Univerza je pač stara, nekatere stavbe so res neprimerne za dejavnost, nekatera področja so se naravno povečala, so postala pomembnejša, se stiskajo v mehnih prostorih. Tukaj poznamo vse te konkretne primere, več skupin tega je. Po covidnem obdobju se družba, tudi politiki, odločevalci zavedajo pomena znanosti. In jaz upam, da se bo dalo v naslednjem obdobju na tem področju narediti en bistven korak naprej. Dobro smo že zastavili in se te projekte treba naprej speljati, pa še več. Bo tudi vodenje univerze po COVID-u drugačno? Zagotovo bo po COVID-u povsem nov izziv vodenje katerekoli izobraževalne inštitucije. Treba bo vse te prakse dela nadaljavo, učenje nadaljavo smiselno prenesti v normalno civilno življenje. Verjetno bo nekaj tega ostalo. Treba bo pa narediti eno z zdravo pametjo in nek pravi kompromis z pravo mero in tukaj bo to sigurno velik izziv. Vso srečo. Hvala lepa.